Spoštovani gostje, pričenjamo s slovesnostjo ob 31. obletnici mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91. Dragi gostje, prisrčno pozdravljeni na tradicionalni slovesnosti v spomin mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91, katera se je 22. marca pred 31 leti začela prav tu, na Vogrskem. Danes smo se tukaj zbrali, da bi počastili čas, ko se je uresničeval in udejanjal sen o samostojni slovenski državi. In da bi se ponovno poklonili vsem, ki ste in ki so svoj korak usmerili v en sam cilj. Ubraniti svojo domovino ter izboriti samostojno in neodvisno državo Slovenijo. Spoštovani, spomin na Premik 91, v katerem je sodelovalo kar več kot 400 pripadnikov teritorialne obrambe, usposobljenih, opremljenih in popolnoma pripravljenih na bojna delovanja in na dogodke, ki so sledili čez nekaj mesecev, je časten. Zato mi dovolite, da med nami še posebej pozdravim današnjega slavnostnega govornika, polkovnika Vlada Pakiža, poveljnika teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske. Župana občine Renče-Vogrsko, gospoda Tarika Žigona. Pomočnica ravnateljice osnovne šole Ivana Roba Šempeter pri Gorici, gospod Natašo Nanud Brovč. Vodjo podružnične osnovne šole Vogrsko, gospod Nadjo Pahor Bizjak. Pozdravljamo pa tudi premikače in premikačice, veterane in veteranke, predstavnike območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Brda, veterane policije Vipavske doline, predstavnike veteranskih in ostalih domoljubnih združenj, krajane in krajanke Vogrskega in druge goste. Spomladi tistega leta se je pričelo intenzivno urjenje poveljstev in enot vojne sestave teritorialne obrambe Republike Slovenije. To je bil sestavni del priprav na osamosvojitev in v sklop priprav na to osamosvojitev je spadala tudi mobilizacijsko-taktična vaja Premik 91. Z angažiranjem sil teritorialne obrambe na tej vaji se je želelo oceniti operativne sposobnosti teritorialne obrambe, saj bi uspešna predstavitev in mobilizacijsko-taktična sposobnost enote teritorialne obrambe vplivala na nadaljne ukrepe aktualne oblasti. Ta je v teritorialni obrambi začutila realno vojaško moč v podporo osamosvojitvi. Negovanje vrednot in spomina na vajo Premik 91 pa želimo deliti tudi z našimi mladimi. Učenci osnovne šole Ivana Roba, podružnične šole Vogrsko, se nam bodo tako kot ob vsaki obeležitvi Premika 91 predstavili pod vodstvom svojih mentoric.
Letos so nam ob pomoči učiteljic Andrejke Rijevec in Helene Prah Hvala pripravili več kulturnih točk. Najprej prisluhnimo recitacijam. Prva bo 3 črke, ki jo bosta predstavili Zala Cencič in Azra Seranti iz 2. razreda, sledi pa Lepa je naša dežela, ki jo bojo recitirali Luka Melinc, Maja Šuligoj, Anika Saksida, Maja Fratnik in Maša Šuligoj iz 4. razreda. Mentorica je Andrejka Rijevec. 3 črke, samo 3 črke, nič več, samo 3 črke, ki jih bi morali znati zavedno. Samo 3 črke za napis mir, M, I in L. Samo 3 črke, nič več, peti za mir, narediti mir, ohraniti mir. M za vse ljudi, I za ljubezen in R za modri svet in za vse, ki so kot ti. Lepa je dežela naša, lepa je dežela naša, tam najlepši dom in svet, za oči najlepša paša, več kot dolgih 1000 let. Kdor jo išče, tega vabi, kraških ruin sleč planin, kdor jo ljubi, ne pozabi njeni stisk in bolečin. Lepa je dežela naša, lepa polja in vasi, lepe gore in podzemlja, hoste in vinogradi. A najlepše, kar ponuja, je nebo in je zavest, da so tu vsa čuda tuja pod svetlobo naših zvest. Lep je naš svet, mali svet, tu smo dolgih 1000 let. Tu sredi srca naj živi Slovenija! Hvala učencem in seveda mentorici. Gotovo se boste strinjali z mano, da se nam ob pogledu na naše mlade ni treba bati za našo prihodnost. Vaja Premik 91 je več kot potrdila pripravljenost Teritorialne obrambe Republike Slovenije, da le-ta postane ključni nosilec obrambe preko oboroženih oblik v okviru obrambnega sistema, če bi bile ogrožene svoboda, neodvisnost in ozemeljska celovitost Slovenije. Iz tedanje teritorialne obrambe je namreč nastala Slovenska vojska, ki kot sodobna profesionalna vojska skrbi za mir tako doma, kot tudi v mirovnih misijah na tujem. In sedaj je pravi trenutek, da k slavnostni besedi povabim našega častnega gosta, polkovnika Vlada Pakiža, poveljnika teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske. Prosim. Spoštovani župan, predstavniki veteranskih in domoljubnih organizacij, drage veteranke, dragi veterani, mladina z vzgojiteljskim in učiteljskim kadrom, še posebej, jaz vas vidim kot bodoče kandidate za vojsko, tako da kar pozorni poslušajte, pozdravljeni dame, gospodje. Še posebej topel pozdrav pa je namenjen takratnim premikačem, udeležencem mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91. Zadovoljen in počaščen sem, da vas nagovorimo o priložnosti, ko se spominjamo zaključka 3-dnevne vaje Premik ter povratka 1. bataljona 12. brigade takratne teritorialne obrambe iz sestave 6. pokrajinskega štaba na Vogrsko. V pripravah na osamosvojitev države se je slovenska teritorialna obramba pripravljala tudi na možno agresijo Jugoslovanske ljudske armade. Vojaški Premik 91 se je začel z mobilizacijo bataljona na Severnem Primorskem, ki se je preko Notranjske bojno premaknil na Dolenjsko. Vaja je bila že pred 31 leti jasen dokaz in signal, da Slovenci vemo, kaj hočemo. Sporočili smo, da smo pogumen narod, ki tudi v vojaškem smislu pripravljen uresničiti svoje legitimno zgodovinsko hrepenenje in na plebiscitu izraženo voljo ljudstva. Uspešno izvedena vaja je potrdila, da je slovenska teritorialna obramba dobro organizirana in v vsakem trenutku sposobna učinkovito braniti Slovenijo pred vojaško grožnjo. Širši javnosti je preizkus pokazal svoje zmogljivosti ter usposobljenost ter, kar je najpomembneje, s prikazom je svojemu narodu vlila dodatno samozavest.
Med drugim je poleg izjemne motiviranosti sodelujočih na vaji teritorialni obrambi prvič uspelo opustiti ozke teritorialne okvire delovanja. Vojaška vaja Premik 91 je bila tako tudi del procesa preoblikovanja enot teritorialne obrambe v Slovensko vojsko. In več let kot mine od takrat, jasneje je zavedanje o pomenu same vaje ter premik za vse sledeče dogodke v letu 91. Zavedanje, da se za uspešno obrambo domovine ni dovolj samo obramba lastnega dvorišča, je še kako aktualno v današnjem varnostno-političnem okolju. Tudi Slovenska vojska si prizadeva zagotavljati varnost domovine s sodelovanjem v okviru zavezništev s prisotnostjo izven domovine. Tudi ukrajinsko ljudstvo, katerega se na simbolni ravni spominjamo na današnji slovesnosti, dokazuje, da se človek, ki ljubi svojo domovino, ne ustraši še tako močnega vojaškega stroja. Vaja Premik 91 ima tudi za prvo brigado poseben pomen. Še posebej spomin nanjo v svojih srcih hranimo pripadniki teritorialnega polka. Lansko leto, ob njeni 30. obletnici, smo na Ajševici postavili stalno razstavo, kjer so prikazani in opisani vsi pomembnejši dogodki te zgodovinske vaje. Razstava zaposlene in obiskovalce spominja in opominja na pripravljenost za obrambo domovine pred 31 leti. Vabljeni na ogled. Spoštovani veterani, ki ste pred 31 leti obranili Slovenijo. Slovenska vojska se od vaših dejanj lahko veliko nauči. Najpomembnejši pa so vaša hrabrost, pogum in ljubezen do domovine. V Slovenski vojski se trudimo negovati te vaše vrednote, s katerimi ste premagali mnogo močnejšega nasprotnika. Spoštovani gostje, veteranke in veterani, današnja slovesnost je namenjena počastitvi spomina na dan, ko smo začeli pot samostojnosti in neodvisnosti. To s sabo nosi še kako pomembno sporočilno vrednost. Le s povezovanjem in s skupnim delovanjem lahko gradimo našo skupno prihodnost. Ob tej priložnosti se vam v svojem in v imenu Slovenske vojske iskreno zahvaljujem za vaš dragocen prispevek ob nastajanju naše države. Želim vam prijetno in prijateljsko druženje ob spominih na odločilno in zgodovinsko leto 91. Hvala vam in srečno, Slovenija. Hvala, polkovnik Pakiš. Sedaj vabim pa k mikrofonu še vodjo podružnične osnovne šole Vogrsko, gospod Nadjo Pahor Bizjak. Podelili bomo namreč priznanje naši šoli. Jaz te preberem obrazložitev, potem mi podate. Se kar tukaj zraven postavite. Najprej pa bom prebrala obrazložitev priznanja. Takole piše. Teritorialni polk 1. brigade Slovenske vojske s podružnično osnovno šolo Vogrsko tesno sodeluje že od nastanka enote. Sodelovanje Slovenske vojske oziroma prej teritorialne obrambe Slovenije pa sega že v obdobje pred osamosvojitvijo Slovenije. Marca 1991 je bila namreč podružnična osnovna šola Vogrsko izhodišče izvedbe mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91. Podružnična osnovna šola Vogrsko že vrsto let podpira ohranjanje vojaško-zgodovinskega spomina na dogodke iz časov osamosvojitvene vojne s sodelovanjem na spominskih slovesnostih za izvedbo mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91. S tem širi domoljubje in zavedanje o pomenu osamosvojitvene vojne na nove rodove. Prav tako šola tudi na drugih različnih dogodkih s kulturnim programom, spoznavanjem zgodovine in vojaškega poklica sodeluje s teritorialnim polkom 1. brigade Slovenske vojske. S svojim pozitivnim pristopom in odnosom do vojaškega poklica ter do sodelovanja s Slovensko vojsko pozitivno vpliva na njeno prepoznavnost in ugled v lokalnem okolju. Zaradi navedenega polkovnik Vlado Pakiš, poveljnik teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske osnovni šoli Ivana Roba, podružnični osnovni šoli Vogrsko, podeljuje bronasto plaketo Slovenske vojske. Čestitamo.
prispevek v preteklosti in seveda tudi upamo, da bomo še naprej dobro sodelovali. Res, da je to malo za zamudo oziroma je bilo že, vendar časi so bili taki, da smo nekaj s tem mogli storiti. Hvala lepa za prepoznanje tega našega vložka. Hvala lepa. Hvala. Spoštovani, v imenu učencev in delavcev naše šole se zahvaljujem za podeljeno priznanje. Današnje generacije učencev in učiteljev le nadaljujemo uspešno dolgoletno tradicijo sodelovanja. S spoštovanjem se oziramo na dogodke izpred 31 let, ko je prav iz te majhne vasi, ki je svoje domoljubje pokazala že v drugi svetovni vojni, začela vaja Premik 91. Priznanje sprejemamo z veseljem in s ponosom, a tudi zavedanjem, da beseda mir ima danes drugačen pomen kot par mesecev nazaj. Danes se zavedamo, kako krhek je mir, in po drugi strani se še bolj zavedamo, da je mir največja vrednota na svetu. A niti ni samoumeven, zanj se moramo truditi in boriti vsi. Zato še toliko bolj cenimo poslanstvo Slovenske vojske kot varuha miru in svobode. Hvala lepa. Mi pa že hitimo s programom naprej. S pesmijo našega otroškega pevskega zbora podružnične šole Vogrsko, ki nam bo sedaj zapel 2 pesmi. Najprej Veselo otroško, potem pa še Moj dom, njihova zborovodja pa je Helena Hvala Prah. Domačo najrajši sedim, domačem brez
Po nastopu naših najmlajših pa je čas, da k pozdravni besedi povabim tudi našega župana, gospoda Tarika Žigona. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, pozdrav predstavnikom Slovenske vojske, gospodu polkovniku, pozdravljam vse veteranske organizacije, Društvo Veteran Nova Gorica, lep pozdrav vsem gostem, vsem krajanom iz Vogrskega in okolice, ki ste prišli. In prisrčen pozdrav pa našim otrokom podružnične šole na Vogrskem, njihovim vzgojiteljcem, njihovim učiteljcem, mentorjem in vodi. Res je, 22. marca 1991 se je prav tukaj na Vogrskem pričel mobilizacijsko-taktičen premik 91. Ta vaja, kot je bila že danes večkrat omenjena, ni imela samo simboličnega pomena ali pomena urjenja ali priprave, ampak je imela pomen dokazovanja takratnega formiranja slovenskega naroda, da smo država enotna, da smo država pogumnih ljudi in da smo država z ljudmi, ki hočejo imeti svoj jezik, svojo himno in svoje meje. Ta vaja daje še globlji pomen. Pomen, da Slovenija ima svojo vojsko, da Slovenija je pripravljena braniti svojo zemljo in svoj narod. Ohranjati je treba prav današnji namen, danes, ki smo tukaj, in tudi preteklih dnih naprej. Dejanja se jih spominjati, njih obeleževati, ter tudi pripovedovati, zakaj in kako. Predvsem pa vrednote. Lahko rečem, da smo v zadnjih obdobju bili prav nekako žrtve oziroma, bi rekli, močno podvrženi, kakšne so naše vrednote. Nenazadnje smo ravno kar, lahko rečemo, se zaključuje in upamo, da se bo tudi vrednota za naše zdravje. In nismo dobro končali, pa se že sprašujemo za vrednote, kot je mir, kot je življenje, kot je svoboda in kot je država. V ta namen se zahvaljujem organizatorjem Društva Veteran Nova Gorica, ki prav, jaz mislim, v pravem času daje pomen tej priliki, da se tle dobimo, da tudi naši otroci slišijo, kot ste danes zaslišali, vojna v Ukrajini je, lahko rečemo, tudi nekako naša vojna. In v tej priliki bi se zahvalil in v ponos, lahko rečem, kot občina, kot Slovenci in Slovenke, da imamo Slovensko vojsko, ki daje vrednoto zmeraj več in pomen samega poklica vojaka. Ker vemo, da vojske, kot lahko slišite, si ne želimo, ampak lahko rečemo, jo pa potrebujemo, da je to v današnjih časih kot neka zavarovanje za naš jezik, za našo svobodo. Verjamem, da bomo tudi s spominom na premik 91 lahko se tudi v teh časih nekaj naučili, nekaj se dobrega povzeli iz tega in tudi nenazadnje bomo lahko pomagali ljudem, ki bojo to pomoč potrebovali. Vedemo se, da bomo lahko pridobili dosti migracij ljudi v ta naš kraj. Zato jaz res se zahvaljujem za dejanja iz pretekle zgodovine, se zahvaljujem za spomin, ki ga ohranjaste. Bi pa rad zaključil z enim povzetkom, z enim verzo in misli, ki sem dobil nenazadnje od ene lepe knjige gospoda Srečka Talisjaka, ki gre. Domovina je ena sama, z rojstvom nam je dana. V njej lepo je živeti, zanjo odločno delovati, če je treba bojevati. Ko pa delo boljše išče, državo drugo kličeš, ne pozabi domovine, svoje rodbine in slovenske korenine. Zahvaljujem gospodu Srečku Lisjaku za to misel, ki nam je dal. Vam želim en lep preostanek današnjega dne v lepih spominih ob tem sončnem dnevu. Hvala.
Hvala županu za lepe besede. Počakajte. Preden nadaljujemo s programom, vas vabim, da z minuto molka počastimo spomin na preminule udeležence mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91. Kam so šle vse rožice, že dolgo tega? Kam so šle vse rožice, minula leta? Kam so šle vse rožice, pobrale so jih deklice? Kdaj bomo izvedeli, kdaj bomo izvedeli? Kam so šle vse deklice, že dolgo tega? Kam so šle vse deklice, minula leta? Kam so šle vse deklice, iskat so fante šle? Kdaj bomo izvedeli, kdaj bomo izvedeli? Kam so vsi ti fantje šli, že dolgo tega? Kam so vsi ti fantje šli, minula leta? Kam so vsi ti fantje šli, zdaj so vojaki vsi? Kdaj bomo izvedeli, kdaj bomo izvedeli? Kam so vsi vojaki šli, že dolgo tega? Kam so vsi vojaki šli, minula leta? Kam so vsi vojaki šli, zdaj so v grobovih vsi? Kdaj bomo izvedeli, kdaj bomo izvedeli? Kam so vsi grobovi šli, že dolgo tega? Kam so vsi grobovi šli, minula leta? Kam so vsi grobovi šli, z rožcami so združeni? Kdaj bomo izvedeli, kdaj bomo izvedeli? Slava jim! K nastopu pa še enkrat vabim učence naše šole, ki nam bodo zapeli pravljično deželo pod vodstvom Helene Prah. Hvala. Prikrade se k meni srebrniš krat,
Spoštovani, današnja slovesnost, polna ponosa na vse, ki so pred 31 leti brez obotavljanja prijeli za orožje, da bi obranili našo samostojnost, svoj narod in varno prihodnost naših družin, je tudi priložnost za zahvalo. V ta namen vabim predsednika Območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Veteran Nova Gorica, Srečka Lisjaka, da se mi pridruži in podeli plaketo za podporo in sodelovanje v ohranjanju vrednot in spomina na osamosvojitev naše domovine, ki jo letos sprejme učiteljica in zborovodkinja podružnične osnovne šole Vogrsko, gospa Helena Prah-Hvala, ki jo vabim k mikrofonu. Če bom lahko kaj povedala, ker so me malo presenetili, ampak to je plaketa, ki je namenjena vsem mojim učencem, vsem mojim kolegicam, ki skupaj oblikujemo pač to energijo in to vzdušje, da lahko tako nastopamo. Iskrene čestitke. Za konec pa vam bomo zapeli še svečano pesem goriških veteranov. Na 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 na, na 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 na. Slovenska mati nas je rodila, slovenski oče nam je dal pogum. Slovenska zemlja nas je vzgojila, slovenske slave mi smo sila. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Slovensko zemljo smo ubranili, prelili za njo smo slovensko kri. Zacvetela je svoboda prava, to zasluga je bojnih dni. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Domovina, draga naša mila, zavečno tvoja mi smo sila. Hvala učencem za pomoč. Naj ob tem povem, da je besedilo za to pesem napisal Srečko Lisjak, glasbo Andrej Plesničar, priredil pa jo je trio Veteran.